O novi Evropski komisiji pod vodstvom Nemke Ursule von der Leyen bo Evropski parlament glasoval na plenarnem zasedanju to sredo. Nova komisija zaradi zavrnitve nekaj predlaganih kandidatov za evropske komisarje še vedno ni prevzela svojim mandatom. O zamiku pri prevzemu dela nove Evropske komisije smo se v Bruslju pogovarjali z evropsko poslanko Romano Tomc. Kakšnih novih dosjejev res nimamo poslanci na svojih mizah, zato se zdaj ukvarjamo s tistimi, ki so bili nedokončani iz prejšnjega obdobja. Tako recimo na področju sociale in zaposlovanja, kjer sama delujem, imamo zdaj še vedno na mizi tako imenovani dosje koordinacija sistemov socialne varnosti, eden najobširnejših in najpomembnejših predpisov na področju sociale in pravic, ki izhajajo iz tega in ki ga nismo uspeli dokončati v prejšnjem mandatu. To pa zato, ker seveda so bila stališča poslancev do določenih vprašanj zelo različna. In to je področje, kjer smo se pa poslanci razdelili ne tako po političnih skupinah, kot bolj po regiji, iz katere izhajamo. To se pravi, da smo imeli poslanci, ki prihajamo bolj iz vzhodnega dela Evrope, drugačno stališče od tistih, ki prihajajo iz zahodnega dela. No pa še nekaj je takih predpisov, tako da brez dela nismo, prav gotovo pa vsi nestrpno pričakujemo, da komisija začne z delom. Kot vodja delegacije nikakor nisem šef svojim kolegom, to ne poteka tako, ampak sem bolj zato, da usklajujem, koordiniram naše delo, predvsem z vidika v bistvu glasovanja, ker zelo pomembno je, kako poslanci glasujemo, pa ne, ni moje delo, da komu naročam, kako naj glasuje, vendar se pred glasovanjem pogovorimo o tem in potem jaz prenesem v bistvu naše stališče tudi našemu vodstvu Evropske ljudske stranke, tako da, ko pride enkrat do glasovanja v plenarni dvorani, je več ali manj naprej jasno, ali bo določena stvar sprejeta ali ne. Pa seveda še nekatere druge stvari usklajujem, tako da delo nemoteno lahko poteka. Zanimalo nas je tudi, ali so izhodišča za Slovenijo lahko kaj boljša zaradi določenega poslanca ali komisarja, kot je na primer Janez Lenarčič, ki je prej vodil stalno predstavništvo. Ne, ravno to, da je to človek, ki je vodil stalno predstavništvo, je pravzaprav tisto, kar nas premika še bolj v tisti del držav, ki nimajo nekega zelo velikega oziroma ne pričakuje se, da bi imele velik politični vpliv znotraj komisije. Namreč še nekaj je takih primerov, ni samo gospod Lenarčič takšen. Ti ljudje vendarle so nekako tretirani kot uradniki, a ne, in niso kot neki etablirani politiki, bivši premijeji, recimo države rade imenujejo kakšne bivše premijeje za komisarje. Ti imajo seveda neko svojo zgodovino, tudi politično, in so z tega vidika veliko močnejši. Mi smo takrat jasno povedali, da gospoda Lenarčiča že dolgo poznamo in da ga cenimo kot človeka in kot dobrega kandidata, vendar pa vpliv Slovenije zaradi tega ne bo nič večji. Je pa tudi nekaj treba vedeti, ne, da vpliv Slovenije v Evropski uniji ne določa samo poslanec, ne določa samo komisar ali kakšni drugi uslužbenci, ampak je to splet in skupek vsega. Še največ pa seveda pomeni, če imamo dobro vlado, če imamo vlado, ki nekaj pomeni tudi v evropskem prostoru in tokrat moramo reči, pa še kdaj prej tudi, a ne, da mi v tem primeru nismo ravno nek faktor na evropskem parketu. Ena izmed tematik, s katerim se bodo ukvarjali v odboru za socialne zadeve, je tudi vprašanje minimalne plače. Ja, to minimalna plača bo prav gotovo eno izmed pomembnih vprašanj. Večina držav Evropske unije minimalno plačo že ima, ampak te minimalne plače so po absolutni višini zelo različne. Najvišjo minimalno plačo imajo v Luksemburgu, če še drži, je bil zadnji podatek, ki sem ga gledala, njihova minimalna plača 1900 evrov. Potem pa seveda imamo tudi države, ki imajo še slabše minimalne plače kot Slovenija, recimo Bolgarija, Romunija in tako naprej, ampak da bi pa
določili minimalno plačo v absolutnem znesku, to sploh ne. Tudi ne strinjam se sama, moje stališče je takšno, da bi jo določili v nekem odstotku od nečesa ali kakršnem koli drugem kazalcu, ki bi napotoval na to, da je država obvezana, kakšna naj bo minimalna plača. Ne? To se mi ni zdi prav, sama sem na tistem polu, kjer zagovarja, da se morajo o minimalni plači dogovoriti socialni partnerji. Socialni partnerji pa so seveda sindikati in delodajalci. Država ni socialni partner, država samo sodeluje, vlada v njenem imenu, samo sodeluje v tem procesu kot neke vrste medijator. In seveda, če imamo pravi socialni dialog, potem je tudi minimalna plača določena na primeren način. V Sloveniji žal nimamo tega primera. V Sloveniji se je pred nedavnim zgodilo, da je vlada določila minimalno plačo skupaj z sindikati. To se pravi, vsaj en socialni partner je tukaj umankal in zato imamo tudi takšno situacijo, kjer imamo, mislim, da v Sloveniji podrta vsa razmerja med nadomestili, med socialnimi transferji, minimalno plačo in potem se seveda nam dogaja, da se ljudje raje odločajo za to, da bodo koristniki socialnih transferov, a ne kot da bi delali za minimalno plačo. Skratka, to bo vprašanje na evropskem parketu, vendar jaz sama zagovarjam to, da ga določimo na način, kjer bodo socialni partnerji usklajevali, kakšna bo njihova plača, minimalna plača.